Za prijavo v spletno aplikacijo ER potrebujete svoj uporabniški SIPAS račun, o čemer smo govorili že na prejšnjem spletnem srečanju. Za prijavo v aplikacijo je dovolj, da se v SIPAS prijavite zgolj s svojim uporabniškim imenom, to je vaš elektronski naslov in geslom, ki ste si ga izbrali ob registraciji v SIPAS. Če bi želeli na koncu vlogo elektronsko podpisati, bi potrebovali višji nivo digitalne identifikacije, kot je na primer strani ustreznega organa izdano kvalificirano digitalno potrdilo. Kot vidite, vas SIPAS po sami prijavi prosi še za vaše ime in priimek, na kar dejansko vstopite v spletno aplikacijo, kjer boste izpolnjevali razpisni obrazec. Naj vas moja prva stran ne moti, saj sem doslej pri testiranju aplikacije oddajala že veliko vlog. Vi ob prvi prijavi ne boste imeli še nobene vloge, pod razpisi pa boste našli le naš tokratni razpis za področje B in za leto 2025. Kliknite na gumb Prijavi desno in ste že v samem prijavnem obrazcu. Obrazec je sestavljen iz različnih sekcij oziroma zavihkov, kot vidite v usmerjenem traku na vrhu. Na začetku je ikona očesa in če kliknete na njo, si lahko vse sekcije oziroma celoten obrazec ogledate. Izpolnjevati ga ne morete, polja so zaklenjena. Gre zgolj za to, da si vnaprej ogledate, kako obrazec sploh izgleda in kaj vse boste morali izpolniti, da se lahko morda že malo vnaprej pripravite. Z izpolnjevanjem obrazca lahko sicer kasneje na vsaki točki tudi prenehate. Shranite tisto, kar ste že napisali in z izpolnjevanjem nadaljujete kdaj drugič. Še nedokončano vlogo boste našli pod mojimi vlogami, odprete pa jo s klikom na gumb Nadaljuj. Gremo zdaj nazaj in začnimo z dejanskim izpolnjevanjem obrazca. Na prvem zavihku Dokumentacija si lahko preberete razpisno dokumentacijo, najdete pa tudi nekaj priročnih napotkov, ki vam bodo v pomoč pri izpolnjevanju. Na naslednji zavihek se vedno premaknemo s klikom na gumb Naprej desno spodaj. Zdaj pridemo na zavihek Osnovni podatki. Najprej je treba navesti pravni status prosilca. Tukaj imamo v bistvu polje s pustnim menijem, kar pomeni, da se vam s klikom na puščico na desni odpre več možnosti, med katerimi lahko nato izberete tisto, ki je prava za vas. V obrazcu je, kot boste videli, več takšnih spustnih menijev, nažalost pa se vam v videu ti meniji ne prikazujejo ustrezno. Gre za tehnično težavo, za katero se opravičujem. A mislim, da vam bodo stvari kljub temu jasne. Skratka, pri pravnem statusu lahko izbirate med fizično osebo, če se prijavljate v svojem imenu, in pravno osebo, če se prijavljate v imenu nekega društva oziroma organizacije. Jaz sem v videu izbrala pravno osebo, zaradi česar bo obrazec v nadaljevanju avtomatsko malo drugačen, kot bi bil, če bi izbrala fizično osebo. Največjo razliko vidimo že takoj pri polju Področje prijave, saj se lahko za financiranje rednega delovanja prijavijo le pravne osebe, medtem ko se lahko fizične osebe na razpis prijavijo zgolj s projekti. Jaz sem izbrala tretjo možnost, redno delovanje in projekti skupaj, ker pa gre spet za polje s pustnim menijem, to v videu ni dobro razvidno. Vmes sem video že izpolnila nekaj polj, ki pa niso nič posebnega oziroma so enaka kot že v starem obrazcu. Naj na tej točki morda še pojasnim, da so polja, ki so označena z zvezdico, obvezna. Če jih ne boste izpolnili, ne boste mogli shraniti sekcije in se pomakniti naprej na naslednjo. Pa morda še te ikone z vprašajem. Če se z miško pomaknete na njih, samo pomaknete, ne jih klikati, se vam prikažejo dodatne informacije oziroma napotki za izpolnjevanje. V tem primeru vam ti ikoni na primer pojasnita, da morate pod spletni naslov navesti naslov spletne strani društva ali organizacije, v imenu katere se prijavljate, oziroma da morate pod elektronski naslov navesti splošen elektronski naslov društva. Ker vemo, da številna manjša društva oziroma organizacije svojih spletnih strani ali društvenih elektronskih naslovov nimajo, ti polji nista obvezni in jo lahko pustite prazni. Potem pridemo do polja Geografsko območje, ker gre znova za spustni meni. V bistvu morate tu izbrati tisto regijo, v kateri se nahaja država, kjer delujete oziroma kjer ste registrirani. Te regije so zelo široke, tako da tu ne bi smelo biti težav. Je pa od tega, iz katerega geografskega območja ste, odvisna maksimalna vsota, za katero lahko zaprosite pri uradu. To sicer ni nič novega, ta sistem velja že leta. Sledi naslov za pošiljanje pošte.
Tudi tu je spustni meni, v katerem lahko izberete, ali je naslov, na katerega želite prejemati morebitno pošto, enak zgoraj navedenemu naslovu prijavitelja ali ne. Če ni enak, se vam odprejo dodatna polja, ker lahko navedete nov naslov. Potem je še en spustni meni, kjer navedete, ali soglašate za vročanje dokumentov v elektronski obliki ali ne. Če izberete da, se vam odpreta dve polji, v kateri vnesete elektronski naslov in telefonsko številko, ki naj jo uporabimo za elektronsko vročanje. Pri tem pazite na format, v katerem mora biti napisana telefonska številka. Pojasnjen je pod ikono z vprašajem. Začne se z plusom, potem je klicna koda države in nato naprej telefonska številka brez presledkov. Na to morate navesti odgovorno osebo, to je osebo, ki ima določena pooblastila, da lahko zastopa neko društvo oziroma organizacijo, da lahko na primer izpolnjuje prijavo v njenem imenu, podpiše pogodbo z uradom in podobno. Ponavadi je to predsednik oziroma predsednica. Potem sledijo še podatki o kontaktni osebi, se pravi osebi, ki naj jo kontaktiramo, ko bomo potrebovali nek relativno hiter odziv z vaše strani. Brez skrbi, če se prijavljate kot fizična oseba, se vam tista polja, ki za vas niso relevantna, kot sta na primer odgovorna in kontaktna oseba, sploh ne bodo prikazala. In smo že pri bančnih podatkih, kjer je znova spustni meni, da lahko izberete, ali je imetnik bančnega računa, na katerega naj vam nakažemo sredstva, enak prijavitelju ali ne. Mi smo tu izbrali, da ni enak, zaradi česar sta se nam odprli dve dodatni polji, v katerih navedemo, kdo je imetnik bančnega računa in njegov naslov. Naj vas tukaj opozorim, da sredstev, ki jih urad odobri neki pravni osebi oziroma društvu ali organizaciji, ne moremo preprosto nakazovati na bančni račun neke tretje fizične osebe. Tako da to morate imeti v mislih, ko se odločate, na kateri račun želite prejeti denar. Zatem navedete še vse preostale bančne podatke, od naziva in naslova banke do številke bančnega računa. Vemo, da so te številke v praktično vsaki državi drugačne, ampak neka številka računa obstaja povsod, zato je to obvezno polje. Prav tako tudi SWIFT poznamo povsod. Drugače je za routing number, ki jo v več državah, recimo tudi v Sloveniji, ne poznamo, zato to ni obvezno polje. Ampak res prosim, da vsi, kjer te številke obstajajo, to polje izpolnite, saj vam sicer ne bomo mogli nakazati denarja. Nato bo znova sledilo polje s pustnim menijem, kjer lahko izberete valuto, v kateri želite, da vam urad nakaže sredstva. Tu smo precej omejeni, mislim, da je poleg evra le še 6 drugih valut, 3 evropske in 3 prekomorske. Jaz sem recimo v tem primeru izbrala avstralske dolarje. Potem lahko po želji priložite fotokopijo sedanjega bančnega računa, če seveda mislite, da bo ta ostal enak. Sicer pa potem, ko ste izpolnili celoten zavihek oziroma sekcijo, nujno kliknite na gumb Shrani, da se vam vsi podatki shranijo. Izpiše se vam tudi zeleno, da so bili podatki uspešno shranjeni, na kar kliknete gumb Naprej, da se pomaknete na naslednjo sekcijo. To so pretekla sredstva. Prvo polje vnesete sredstva, ki ste jih v letu 2024 prejeli strani urada, tako na javnem razpisu kot morebitna interventna sredstva. V naslednjem polju vpišete sredstva, ki ste jih v tem letu prejeli od drugih virov. In potem kliknete gumb Uredi tabelo, na kar se vam odpre manjša tabela, v kateri ločeno navedete vse te druge vire financiranja. V polje institucija, od koga ste prejeli sredstva oziroma kdo je financer, v naslednje polje znesek, ki ste ga od njega prejeli, in v tretje polje, zakaj so bila ta sredstva namenjena. Nato kliknete na gumb Dodaj vrstico, da se vam to, kar ste ravnokar izpolnili, shrani. Tu zgoraj vidite izpisano v vrstici. Če je teh virov več, ponovite postopek. Napišete vse potrebno za drugi vir in na koncu znova kliknete Dodaj vrstico. S klikom na ikono smetnjaka na desni strani vrstic lahko kakšno od vrstic tudi izbrišete, če ugotovite, da je napačna ali da ste se nekaj pri njej zmotili. In potem vnesete na novo pravilne podatke in znova zaključite s klikom na gumb Dodaj vrstico. Ko smo gotovi, gremo na gumb na desni strani Zapri, da tabelo zapremo. Kot vidite, so se vsi podatki shranili.
Kljub temu še enkrat kliknemo na gumb Shrani desno spodaj, da shranimo še celoten zavihek in potem gumb Naprej, da se premaknemo na naslednjo sekcijo. To bo redno delovanje. Pri rednem delovanju kategorijo pustimo takšna, kot je, ker je tu vedno kategorija 1. Potem sledi polje za vsebinsko obrazložitev. Maksimalna dolžina je 7000 znakov. Sama vam priporočam, da tekst sestavite kje drugje, recimo v Wordu, kjer je vse bolj pregledno, in nato besedilo le skopirate v aplikacijo. Pisanje v tem polju je namreč zelo nepregledno, sploh če gre za daljši tekst. Lahko pa se seveda odločite drugače in pišete direktno tu. In že smo pri financah. Najprej napišete celoten znesek, koliko ocenjujete, da boste potrebovali za redno delovanje društva oziroma organizacije, in nato še znesek, za katerega prosite urad. Sledi predloga dokumenta finančne konstrukcije. To v bistvu pomeni, da se vam s klikom na tale gumb, modro povezavo, odpre Excelov dokument, ki ga morate izpolniti, nato pa shraniti na svoj računalnik in naložiti nazaj v aplikacijo. Kot vidite, gre za dokument z 2 tabelama, kakršni poznate že iz razpisov v minulih letih. V prvi navedete načrtovane prihodke in v drugi načrtovane odhodke. Pri prihodkih najprej lastna sredstva, torej koliko nameravate prispevati sami, nato sredstva, za katera se prijavljate na razpis, in v tretje polje sredstva, ki jih pričakujete od drugih virov. Nato sledi še seštevek teh 3 zneskov. V drugi tabeli navedete različne odhodke, ki jih pričakujete, torej zakaj boste predvidoma porabili koliko denarja, in nato spet vsoto vseh predvidenih odhodkov. Naj vas opozorim, to je sicer posebej navedeno tudi pri tabelah, da se morata seštevka v prvi in drugi tabeli ujemati, torej načrtovani odhodki morajo biti enaki načrtovanim prihodkom. Ko ste tabeli izpolnili, dokument shranite lokalno na svoj računalnik, nato pa greste v aplikaciji na gumb Izberi datoteko, izberete ta dokument in pritisnite na gumb Shrani. Kot vidite, vam je dokument preneslo, pokaže se tako polje. Na enak način lahko prijavi dodate še kakšno prilogo, ki pa mora biti v formatu PDF. Priloge sicer tu niso obvezne, so pa lahko dobrodošle, naprimer kakšni predračuni in podobno. A pazite, da priloge ne bodo prevelike, saj lahko v tem primeru upočasnijo delovanje spletne aplikacije in oddajo vloge v dokumentni sistem urada. Na koncu znova še enkrat shranite vse podatke v tej sekciji, nato pa se s klikom na gumb Naprej premaknete na naslednjo sekcijo Projekti. V spustnem meniju najprej izberete število projektov, ki jih prijavljate. Prijavite jih lahko največ 10. Nato spet vidite predlogo dokumenta finančne konstrukcije, tokrat za projekte, ki pa je sicer po obliki in vsebini praktično enaka tisti za izvedbo rednega delovanja. Tudi to tabelo izpolnite tako, da sta vsoti vseh zneskov v prvi tabeli in vseh zneskov v drugi tabeli enaki. Dokument nato shranite lokalno na računalnik, nato pa ga naložite v aplikacijo, da bo skupaj z vlogo oziroma kot njen sestavni del prispel v dokumentni sistem urada. Če prijavljate več projektov, morate seveda izpolniti in priložiti več teh dokumentov finančne konstrukcije, za vsak projekt svojega. Predloga dokumenta je vedno enaka, odprete jo s klikom na povezavo zgoraj, takoj pod poljem, kjer izbirate število prijavljenih projektov. Samih dokumentov pa bo nato več, saj boste predlogo vsakič drugače izpolnili, odvisno od konkretnega projekta. Vsakega od njih boste najprej shranili na svoj računalnik, nato pa s klikom na gumb Izberi datoteko poiskali in naložili k prijavi. Ne pozabite na koncu vedno klikniti še na gumb Shrani. Po želji lahko za vsak projekt dodate še po eno prilogo, zaradi tehničnih omejitev le po eno. Zato morate, če bi želeli priložiti več stvari, te združiti v en dokument oziroma datoteko. Tukaj moram opozoriti, da sem se jaz zavihka projekti lotila izpolnjevati malo drugače, kot je navedeno v navodilih. Najprej sem namreč izpolnila in naložila obe finančni konstrukciji in prilogi in se bom šele nato lotila izpolnjevanja tabele, ki je sicer na zavihku višje.
Samo zaporedje, kako izpolnjujete, ni pomembno. Pomembno je, da so na koncu izpolnjena vsa polja. Pomembno pa je tudi, da ste pozorni, da se zaporedne številke projektov, kot jih boste navajali v tabeli, ujemajo z zaporednimi številkami spodaj, kjer boste pripenjali finančne konstrukcije in priloge. Da je torej pod številko 1 vedno isti projekt, pa pod številko 2 spet vedno isti in tako naprej. Na to vas bodo sicer posebej opozarjala tudi pisna navodila, ki jih boste prejeli. Pa gremo mi zdaj na tabelo. Kliknemo na gumb Uredi tabelo. Začnite s projektom, ki je tudi spodaj pri prilogah prvi. Pod zaporedno številko zato vnesemo enko, sledi ime projekta, potem kategorija, pod katero spada. Ne vem, če ste opazili, ampak na samem zavihku je naveden seznam vseh kategorij, pomoč, da se boste lažje znašli. Za vsak projekt morate napisati še vsebinsko obrazložitev, tukaj spet priporočam, da v nekem drugem programu sestavite besedilo in ga nato le skopirate. Pa še polje s številom pripadnikov slovenske skupnosti, na katere se projekt nanaša, in nato naprej celotna vrednost projekta ter v naslednjem polju vrednost oziroma znesek, za katerega prosite na razpisu. Nato znova klik na gumb Dodaj vrstico. Zdaj lahko začnete izpolnjevati polja za drugi projekt, torej projekt pod zaporedno številko 2. In kot že rečeno, njegova finančna konstrukcija in morebitna priloga morata biti tudi spodaj priloženi pod projekt številka 2. Sledijo znova ime, kategorija, vsebinska obrazložitev in tako naprej, ter na koncu še klik na gumb Dodaj vrstico. Ko ste zadovoljni oziroma ste izpolnili vse potrebno, kliknete na gumb desno za pri in kot vidite, se vam je vse lepo shranilo v tabeli. Na koncu pa nikoli ne pozabite še na gumb Shrani desno spodaj na zavihku in potem gumb naprej, da gremo spet na naslednjo sekcijo oziroma zavihek. Sedaj nas čakajo samo še izjave, 3 polja, ki jih morate odkljukati, s čimer izjavite, da ste v vlogi navedli resnične podatke, da ste seznanjeni s pogoji in merili razpisa, ter da ste seznanjeni z osnutkom pogodbe, ki jo bo urad po koncu razpisa podpisal s prejemniki sredstev. Osnutek pogodbe se vam odpre, če kliknete na tole modro povezavo. Nato spet gumba Shrani in naprej za naslednjo sekcijo. Obrazec je v bistvu zdaj že v celoti izpolnjen, na koncu vam aplikacija ponudi le še možnost pregleda celotne vloge. Vse pozorno preberite in preglejte, da se prepričate, ali ste res vse pravilno izpolnili, če se je vse pravilno priložilo in podobno. Vlogo res da lahko spreminjate tudi kasneje, po oddaji, kar si bomo še ogledali, a vseeno je lažje, če morebitne napake opazite že zdaj in jih popravite še pred oddajo in podpisom. Samih prilog oziroma njihove vsebine pri tem pregledu ne vidite. Preverite lahko le, če so pripete ali ne. Mi smo na primer naložili finančno konstrukcijo in eno prilogo pri rednem delovanju, pri projektih pa smo priložili pri vsakem projektu finančno konstrukcijo in po eno prilogo. Če boste opazili kakšno napako, kliknete gumb nazaj in s tem se vrnete v obrazec ter lahko vse še spreminjate. Če pa ste vsem zadovoljni, kliknete gumb Zaključi izpolnjevanje. Na naslednji strani boste lahko izbirali med fizičnim in elektronskim podpisom. Jaz sem tu izbrala fizičnega, da si pogledamo celoten postopek, ki je malo bolj zapleten kot v primeru elektronskega podpisovanja.
S klikom na gumb fizični podpis se je izpolnjena vloga že oddala v dokumentni sistem urada, vendar pa še ni ustrezno podpisana, saj morate fizični podpis še oddati naknadno. Da bi to naredili, kliknete zgoraj na gumb Potrdilo o oddaji. Odprlo se vam bo besedilo, ki potrjuje, da ste na določen dan in ob določeni uri v imenu prijavitelja tega in tega oddali vlogo, ki jo na uradu vodimo pod številko to in to. Vidite označeno z rumeno. Sledita izjava o istovetnosti, ko v bistvu znova jamčite, da je vse navedeno v prijavi res, ter da ste seznanjeni vsemi relevantnimi dejstvi glede razpisa, in obrazec za fizični podpis vloge. To stran natisnete in izpolnite obrazec, nato pa ga oziroma ga mora odgovorna oseba še ožigosati, če uporabljate žig seveda, in podpisati. Potem to stran ali skenirate ali, če drugače ne gre, fotografirate s pametnim telefonom ter naložite nazaj na računalnik. V aplikaciji kliknete na gumb Naloži podpisano vlogo desno zgoraj in izberete izpolnjen in podpisan obrazec. Ko kliknete na gumb Shrani, se podpis že odda v dokumentni sistem urada in vloga je zdaj podpisana. Da je vloga dejansko podpisana, ugotovite tako, da greste nazaj na Moje vloge. Na seznamu vlog je pri tistih, pri katerih za izpolnjevanjem še nismo zaključili oziroma so še nedokončane, gumb Nadaljuj. Pri tistih, ki so zaključene, a še niso bile ustrezno podpisane, je gumb Podpiši. Oba vidimo obkrožena z rumeno. Za razliko od tega je pri naši vlogi, ki je že bila zaključena, oddana in tudi ustrezno podpisana, gumb Preglej, na ekranu obkrožen z rdečo. Če se želite še dodatno prepričati, kliknite na gumb Naprej. Gumba Naloži podpisano vlogo ni več. To pomeni, da je podpis že bil ustrezno oddan in da torej tega gumba pri tej vlogi ne potrebujete več. Oddaja in podpis vloge sta bila uspešno opravljena. Zdaj si bomo pogledali še, kako lahko spremenite že oddano vlogo. Najprej greste v aplikaciji spet med Moje vloge in poiščete tisto, ki jo želite spremeniti. Kliknete na gumb Preglej, da se vloga odpre, nato pa na gumb zgoraj Sprememba oddane vloge. Zdaj se vam znova odpre prijavni obrazec z vsemi sekcijami in naprej v bistvu delate na enak način, kot ste delali že pri prvem izpolnjevanju. Razlika je seveda ta, da so zdaj vsa polja že izpolnjena, vi pa samo spreminjate tista, ki jih iz nekega razloga pač želite spremeniti. Na primer, jaz sem tu spremenila spletni in elektronski naslov. Lahko pa se recimo odločite tudi, da ne želite elektronskega vročanja dokumentov in podobno. Lahko tudi dodate kakšno datoteko, ki je prej niste. Jaz bom na primer dodala fotokopijo obstoječega bančnega računa. In spet na koncu kliknete gumb Shrani in potem gumb Naprej, da se premaknete na naslednji zavihek oziroma sekcijo. Tam boste spet lahko spremenili karkoli želite. Recimo, spreminjamo lahko tabelo. Lahko brišete vrstice, jih dodajate, karkoli.
In smo že na naslednjem zavihku redno delovanje. Če želimo priloženo datoteko zamenjati z neko drugo, kliknemo gumb Zamenjaj. Zdaj stare datoteke ni več in lahko izberemo novo. Spet ne pozabimo na gumb Shrani. Tudi če kliknemo na gumb Izbriši, se v bistvu zgodi ista stvar. Že priložena datoteka se izbriše in mi lahko, ali pa tudi ne, naložimo neko novo. Je pa recimo dokument finančne konstrukcije za razliko od prilog tu obvezno priložiti, tako da če ga ne boste priložili, vas aplikacija ne bo spustila naprej. Zdaj smo že pri projektih in recimo, da gremo tu kar naprej in ne bomo nič popravljali. Tudi na zavihku izjave so v bistvu vsa 3 polja obvezna, jih morate odkljukati, tako da tu ni neke izbire. In na koncu znova pregled spremenjene vloge. Spodaj bo znova več gumbov, spet bi se lahko recimo vračali nazaj in vlogo še enkrat popravljali, lahko pa tudi zaključimo izpolnjevanje in gremo naprej na podpis. Tudi spremenjeno vlogo je namreč treba podpisati. Poskusimo zdaj z elektronskim podpisom. Ker prijava v SIPAS z uporabniškim imenom in geslom za podpis vloge ne zadostuje, nas zdaj znova vrže na prijavno stran SIPAS, kjer moramo izbrati neko višjo obliko elektronske identifikacije, kot sta na primer kvalificirano digitalno potrdilo ali SMS pas. Jaz kvalificirano digitalno potrdilo imam, zato vnesem le še pravilno geslo in moja vloga se zdaj že oddaja v dokumentni sistem urada in hkrati elektronsko podpisuje. In kot vidite, je bila vloga uspešno vložena in je tudi že podpisana. Na koncu si bomo ogledali še, kako se vlogo dopolni, če boste k temu seveda pozvani z naše strani. V spletni aplikaciji v tem primeru greste na dopolnitve, kjer boste našli vlogo, ki jo morate v roku 8 dni po pozivu dopolniti. Kliknite na gumb Dopolni. Ponavadi boste najprej videli polje, v katerega lahko po potrebi napišete nek komentar. Ampak običajno vam bo manjkala neka priloga, recimo za kakšen projekt, kot sta vabilo na gostovanje ali recenzija knjige. Tako da največkrat boste kliknili na gumb Izberi datoteko, izbrali in naložili dokument, ki ga pač morate, ter nato kliknili na gumb Shrani, tega ne pozabite, Shrani, da se priloga dejansko naloži in da ne boste pošiljali dopolnitve brez nje. Sledi le še gumb Oddaj. Spletna aplikacija vas na to pozove, da dopolnitev še ustrezno podpišete, pri čimer vam znova ponudi možnost fizičnega ali elektronskega podpisa. Kot sicer piše v navodilih in kot sem vam že povedala, dopolnitev, kar se tiče nas oziroma urada, ni potrebno podpisovati. A ker je aplikacija takšna, kot je, in ker se uporablja za različne razpise in strani različnih vladnih institucij, možnosti podpisa preprosto nismo mogli odstraniti. Zato vam svetujem, da na tem mestu izberete gumb Fizični podpis, s čimer bo dopolnitev dejansko oddana v dokumentni sistem urada. Bo torej prišla do nas in jo bomo lahko obravnavali.
Naknadno oddajanje še fizičnega podpisa pa v tem primeru ni potrebno, saj podpisa od vas ne zahtevamo. Torej, kliknete le gumb za fizični podpis, s čimer dopolnitev oddate in to je z vaše strani vse. Konec. Seveda pa lahko izberete tudi možnost elektronskega podpisa, a v tem primeru morate ta podpis tudi dejansko izvesti, saj elektronsko podpisovanje in oddaja vloge potekata istočasno. Če torej podpisovanje ne bo uspešno, potem tudi oddaja ne bo uspešna in dopolnitev ne bo prispela do urada. Hvala za pozornost.